fokusu nekoga, nekaj tega fokusu drugega. Definitivno pa bodo vsaj kakšna zgodba ostala z bralcem tudi po branju. Stephen King je najstarejšo zgodbo v zbirki Matildino ptičje napisal pri svojih 18 letih pred odhodom na Konič. Zgodbe so zaključene celote, zbirko lahko prebirate tudi na obroke. Seveda, zgodbo je možno brati čist vsako posebej, izven nekega časovnega vrstnega reda, izven vrstnega reda same zbirke. Je pa mogoče zanimivo to, da v bistvu ravno prva in pa sploh zadnja zgodba se ukvarjata tudi s tematiko ljubezni, ki mogoče pri Kingu ni tako veliko krat podarjena. Sploh na te zadnji zgodbi no, so v bistvu ena starejša vaščanka, sooča s smrtjo, z lastno smrtnostjo in v bistvu ljubeznijo do bližnjih. In še to nekako se mi zdi, da pa v vašem primeru to ni prvo snidenje s Kingom. Ne, seveda sem se s Kingom že srečala, prebrala sem kar nekaj njegovih romanov, mogoče tistih najbolj znanih, no je pa zanimivo, da King nagovarja tudi mlajše bralce, tako da nekako pri njemu vedno dobimo ta počutek, da ne želi biti prehermetičen, nerazumljiv, da se približa bralcu in mogoče ravno to.